Hvala za besedo. Jaz sem torej poskusil predstaviti gospodarske spremembe v 90-ih oziroma od 90-ih let dalje. Zdaj, slovensko tranzicijo mislim, da lahko razdelimo na tri etape. Gradualizem 90-ih, potem približevanje in vstop Evropski uniji in vstop v Evropsko monetarno unijo po letu 2000. In potem obdobje, ki ga zaznamuje, torej od 2008 naprej, obdobje zadnje krize. Zdaj, če začnem pri gradualizmu, ta predstavlja nekakšno specifiko slovenske tranzicije in je bil najbolj prisoten recimo na makroekonomskem področju in na področju privatizacije. Zdaj, pravim privatizacijo, čeprav tukaj uporabljam napačen izraz, ker je šlo pravzaprav za odpravo družbene lastnine. V Sloveniji je bil izbran leta 92 model privatizacije, ki predstavlja neko mešanico različnih pristopov, kar je vidno recimo tudi po tem, kako je bilo razdeljeno oziroma na koga se je ob tem preneslo lastništvo nad nefinančnimi podjetji. Tako je šlo 20% na notranje lastnike, torej zaposlene in management, 40% na državne sklade, kot sta SOD, KAD in kot je razvojni sklad in ostalo je bilo ponujeno odkup zaposlenim ostalim državljanom, ki so lahko preko PID-ov recimo vlagali v ta delež svoje lastniške certifikate. Zdaj, ta privatizacija, prvi val privatizacije je bil končan nekje leta 96. Za to prvo polovico 90-ih, torej od 92 do 96, je bilo značilno, da so zaposleni, torej delavci, ohranili precejšen vpliv v podjetjih. To se je kazalo med drugim tudi v tem, da ta podjetja niso šla v prestrukturiranje s kakšno masovno privatizacijo. Zato seveda ta podjetja tudi niso bila ne vem kako profitabilna. To se je potem začelo hitro spreminjati, namreč že v drugi polovici 90-ih, torej po letu 96, je potreba po ohranjanju položaja zlasti na izvoznih trgih, tudi delavce v podjetjih, kjer so ohranili precejšen vpliv, prisilila v to, da so se začeli bolj obnašati kot lastniki. Torej, prevzeli so vlogo lastnikov. Zdaj, še en pomemben proces se je začel v drugi polovici 90-ih, po letu 96, in to je začela se konsolidacija lastništva, tako imenovani drugi fazi privatizacije, ko so delavci te svoje lastniške deleže v podjetjih začeli prodajati, s čimer so ohranjali raven svoje potrošnje ali pa jo povečali v določenih obdobjih. Zdaj, ta konsolidacija se je nadaljevala tudi potem, po letu 2000. Vsi verjetno poznate najbolj razpito fazo tega procesa, to je bilo neko obdobje menedžerskih prevzemov. Ta konsolidacija je še dodatno spodbudila uprave podjetij, da so začele bolj aktivno zasledovati interese lastnikov podjetjih, zlasti kar zadeva donosnost lastniškega kapitala. Zdaj, trg kapitala je bil v tem času, je služil predvsem prerazporejanju teh lastniških deležev, medtem ko so se podjetja bolj ali manj financirala z bančnimi krediti. Država je ohranila za tranzicijsko gospodarstvo relativno velik delež lastništva v nefinančnih, pa tudi v finančnih podjetjih. Skratka, na tem področju je se je Slovenija vse bolj približevala nekemu modelu koordiniranega kapitalističnega gospodarstva, ki je značilen recimo za nemško ali pa recimo avstrijsko gospodarstvo. Zdaj, drugo področje, ki je zanimivo, se mi zdi področje
monetarne politike, ki je bila v Sloveniji drugačna kot monetarna politika kot v drugih tranzicijskih vzhodnoevropskih deželah. In sicer te države so namreč z monetarno reformo takoj na začetku tranzicije upeljale sistem deviznih tečajev ali pa celo denarno upravo. To so naredile ob asistenci IMF. Slovenija pač takrat ni bila še članica IMF, kar se ni mogla zaprositi za asistenco, kar se je potem izkazalo za ugodno okoliščino v nadaljnem razvoju. Namreč uveden je bil režim čistega drsečega tečaja, kar je centralni banki po drugi strani omogočalo, da je ciljala količino denarja v obtoku in na ta način iz hiperinflacijskih stopenj pripeljala neke zmerne, ne pa tudi nizke stopnje inflacije. Se je pa zaradi depresije, ki predvsem na račun izgube jugoslovanskih trgov, v tem času so močno upadle plače, kar je znižalo uvoz in povečalo izvoz, tako da se je hitro stabiliziral devizni trg, kar je v bistvu omogočilo pogoje, da bi se uvedel recimo fiksen devizni tečaj. Po drugi strani pa so pritiski iz naslova rasti cen nemenjalnega sektora, torej sektorja, ki ni bil izpostavljen tuji konkurenci, iz naslova plač, pa tudi zaradi indeksacijskih mehanizmov, so naraščali stroški izvoznih podjetij, kar bi jih ob uveljavitvi fiksnega deviznega tečaja ogrozilo njihovo konkurenčnost na tujih trgih. Zato je Banka Slovenije svojo tečajno politiko skrbela, da je tečaj tolarja nenehno padal, s čimer se je kljub domači inflaciji so ostajale lahko cene v izvoznem sektorju nespremenjene oziroma konkurenčne na tujih trgih. Zdaj, cena tega prilagajanja v bistvu deviznega tečaja in inflaciji je bila seveda nekoliko višja inflacija, to pa po drugi strani kaže, da so slovenske oblasti vendarle nekako dale prednost rasti zaposlenosti in rasti in gospodarski rasti pred zniževanjem inflacije. Zdaj, eno področje, ki je zanimivo, je še mogoče trg delovne sile, ki ga je seveda v prvi polovici zaznamovala huda depresija. Plače so padle tam za, realne plače so padle za 25%, brezposelnost je presegla 9%, to se je začelo spreminjati šele po letu 93, ko se je vrnila gospodarska rast in so spet in začela naraščati zaposlenost. Ob tem naraščanju zaposlenosti po letu 93 pa je treba povedati, da tisti, ki so izgubili službe v velikih podjetjih, so bili potisnjeni v neke bolj fleksibilne, bolj prekarne oblike zaposlitve, kot je recimo samozaposlovanje, ustanavljanje lastnih podjetij, službe za določen čas, njihov delež se je povečal in tako dalje. Ti problemi bi bili verjetno še hujši, če ne bi država omogočila starejšim delavcem zgodnjega upokojevanja. Zdaj, druge značilnosti trga delovne sile so bile še relativno za tranzicijsko gospodarstvo. Visoka minimalna plača, ki se je na zakonski ravni določala od leta 95 naprej. Podobno velja za nadomestila za brezposelnost, plačna pogajanja so bila bolj ali manj centralizirana in ostajajo zaenkrat še tako. Indeks varovanja zaposlitve, ki kaže nekako s kakšnimi stroški se srečujejo delodajalci ob odpuščanju, je bil skozi vsa 90-ta relativno visok. Za službe za nedoločen čas,
za službe za določen čas pa je upadel po letu 98, ko so bile legalizirane agencije za posredovanje začasne delovne sile. Tudi po letu 2000 je ta indeks še dalje padel, ampak ostal na neki generalni ravni relativno visok v primerjavi z gospodarstvi OECD. Zdaj, na trgu delovne sile se imamo torej opraviti z neko segmentacijo, pri čemer imamo na eni strani relativno stabilne in dobro varovane zaposlitve za nedoločen čas in na drugi strani prekarne zaposlitve, ki nosijo glavno breme fleksibilizacije delovnih razmerij. Skratka, 90. leta so v Sloveniji prinesla nek prehod v kapitalizem, je bila pa ta ostrina tega prehoda z gradualističnim pristopom do določene mere omiljena. Z vstopom oziroma tudi s pripravami že na vstop v Evropsko unijo, še bolj pa kasneje v Evropsko monetarno unijo, torej v evroobmočje, so se stvari začele hitreje spreminjati. Glavna sprememba, mislim, da je bila na področju monetarne politike, ker država oziroma centralna banka ni mogla več v enotnem valutnem območju prilagajati deviznega tečaja, tako da je breme nekega doseganja stroškovne konkurenčnosti v celoti padlo na trg delovne sile, s čimer se ti pritiski na trg delovne sile nenehno povečujejo v smeri fleksibilizacije, ki mora omogočiti zniževanje vrednosti delovne sile, da bi gospodarstvo ostalo konkurenčno. Do določenih odmikov od gradualizma je prišlo tudi na drugih področjih, recimo pri državnih pomočeh podjetjem in pri liberalizaciji storitev. Kljub vsemu lahko rečemo, da je nekako dediščina gradualizma 90-ih približevanje nekemu modelu koordiniranega tržnega gospodarstva, za katerega je značilno, da se podjetja financirajo pretežno preko bančnih posojil, kar jih uprave in zaposlene v podjetjih do določene mere ščiti pred zahtevami kapitalskega trga. To omogoča malo bolj konsenzualne, mogoče odnose v podjetjih. Plačne pogajanja so bolj ali manj centralizirana in država blaginje je razmeroma razvita. Zdaj, jaz mislim, da bomo v bližnji prihodnosti priča poskusom odprave te dediščine gradualizma 90-ih let, oziroma se ta proces se že močno pospešuje. Prvi resnejši korak v tej smeri je bil storjen s prejetjem varčevalnih ukrepov, pri čemer je recimo Aleš Živković, ki je sekretar na Ministrstvu za finance, ob obravnavi zakona za uravnoteženje javnih financ v parlamentu zdaj en mesec nazaj dejal, navajam, smatramo, da je s tem zakonom dejansko prvič v zgodovini Slovenije presekana tista pot gradualizma, ki smo ji bili priča od časa osamosvojitve. Zdaj, kriza, ki je bila v javnosti z početka percipirana kot neka kriza obstoječega neoliberalnega modela kapitalizma v svetu, je tako implicitno interpretirana kot priložnost za radikalen odmik od gradualističnega modela v smeri poglabljanja in utrjevanja kapitalističnih odnosov v družbi oziroma za ofenzivo kapitala in njegovih zastopnikov v razrednem boju, če povem naravnost. V tem kontekstu je gradualizem 90-ih interpretiran kot nek škodljiv odklon od razvojno usmirjenega kapitalističnega gospodarstva, pri čemer so prevladali neki interesi tako imenovanih privilegiranih skupin, pri čemer naj bi bile te privilegirane skupine zlasti sindikati, zaposleni v velikih delovno-intenzivnih podjetjih in recimo temu tranzicijska levica, kot ji pravijo. Zdaj, kriza leta 2008 je sicer močno vplivala na slovensko gospodarstvo. Poleg padca izvoznega povpraševanja je šlo za to, da so se banke, ki so se močno zadolževale v tujini, pred nastopom krize, kar je po nizkih obrestnih merah, je to zadolževanje omogočil predvsem vstop v evroobmočje.
To zadolževanje je bilo predvsem kratkoročno. In z izbruhom finančne krize so se mednarodni finančni trgi za slovenske banke zaprli. Tako da so banke ostale na eni strani z nekim kupom slabih posojil, ki so jih izdale v obdobju hitre rasti in gospodarske prosperitete, in na drugi strani z nekimi vrednostnimi papirji, v katere so vlagale v predvsem na področja bivše na trge bivše Jugoslavije, in ti papiri so zdaj izgubili velik del vrednosti. Na tej točki je država priskočila na pomoč, je bankam priskočila na pomoč država, s tem, da se je sama zadolžila v tujini in v obliki, in ta sredstva potem v obliki depozitov položila v banke, in poleg tega jim je pomagala tudi s poroštvi, da so se lažje zadolževali te banke v tujini. Tako da imamo zanimiv proces, ko je dolg bank do tujine kar naenkrat postal dolg države do tujine. To ima zdaj ene, mislim, da lahko daljnosežne posledice za politično-ekonomsko situacijo v Sloveniji. Namreč naraščanje zadolženosti države, zlasti v kontekstu te evrokrize, vpliva na ceno državnega zadolževanja, in poleg tega, da se sprejema razni varčevalni ukrepi, sili tudi v nadaljno privatizacijo, obsežnejšo privatizacijo državnega premoženja. To sicer ne bo močno, ki je dosti popravilo stanje javnih financ, lahko pa to verjetno spremeni oziroma vpliva na korporativno upravljanje v slovenskih podjetjih. Se bodo te prodane deleže kupili privatni investitorji, ki bodo potem diktirali svoje zahteve po kapitalski donosnosti v razmerju do teh podjetij. Zdaj, takšna vloga trga kapitala je sicer bolj značilna za tako imenovana liberalna tržna gospodarstva, recimo ameriško in britansko, za katero so poleg poudarjene vloge trga kapitala značilni večja fleksibilnost trga delovne sile, manj razvita država blaginje in šibkejši sindikati. Recimo, Janez Šušteršič, ki danes zaseda enega ključnih mest v vladi, je v nekem tekstu že iz leta 2010 za ostrovanje fiskalne, gospodarske in socialne krize interpretiral ravno kot priložnost za neke temeljne institucionalne spremembe slovenskega gospodarstva. Tam se zauzema za radikalen prehod k modelu tako imenovanega liberalnega kapitalističnega oziroma tržnega gospodarstva, ki bi dal prednost temu, kar je sam imenoval meritokratsko nagrajevanje in individualno prevzemanje tveganj pred socialno varnostjo in dohodkovnim egalitarizmom. Zato mislim, da lahko v prihodnosti pričakujemo vsaj poskuse, poleg varčevalnih ukrepov, ki so bili že sprejeti, privatizacije, obsežnejše privatizacije državnega premoženja, nadaljno fleksibilizacijo trga delovne sile, reforme, ki bodo ob načetem bančnem sistemu šle v smer povečevanje vloge trga kapitala in temu primeren pritisk na profitabilnost podjetij, bolj ali manj radikalne poskuse, vsaj pokojninske reforme, ki bo poskusila odpraviti, vsaj znižati raven solidarnosti v pokojninskem sistemu z upeljavo navideznih varčevalnih računov. Poleg tega pa gredo predlogi tudi v smeri krepitve vloge privatnih pokojninskih skladov, v katerih bodo seveda določeni le prispevki, ne pa tudi pravice ali kakšni zajamčeni donosi. Nadalje verjetno lahko pričakujemo tudi spremembe davčne zakonodaje, in sicer v regresivni smeri, sigurno nas čaka predlog za upeljavo socialne kapice, pa tudi močnejša vloga privatnega kapitala pri ostalih oblikah socialnega zavarovanja, recimo pri zavarovanju za brezposelnost in pri zdravstvenem zavarovanju. Zdaj, če zaključim, v 90-ih skratka smo imeli, je Slovenija formalno zakorakala v kapitalizem, je pri tem
oblast poskušala nekako najti nek lasten gospodarski model, ki bi vsaj do neke mere upošteval tudi socialne učinke tega prehoda. V preteklem desetletju so se z vstopom v EU in evroobmočje okrepili pritiski v smeri hitrejšega odmikanja od gradualizma. Mislim pa, da nas v prihodnosti ne smejo presenetiti poskusi še hitrejšega premika v smeri liberalnega modela, ki bi ga lahko lansirala recimo sedanja vlada, najverjetneje v sodelovanju s kakšno civilno inicijativo, kot je recimo ta nedavno nastalo gibanje odgovornih. To je to. Hvala.